Dobrodošli v Šokestu. Moje ime je Petra Kalan in tu je še vedno edini slovenski podcast, ki ima ime bolj šokantno od sebine. Novo leto je tukaj in mi nadaljujemo s poznavanjem zanimivih gostov, ki v naš studio prinašajo delček svojega življenjskega poslanstva. In zato sem zelo vesela, da lahko danes v moji družbi pozdravim glasbenika, ki je to poslanstvo delil s celo Slovenijo in tudi svetom. Je človek, ki je spisal pesmi, brez katerih ne mine marsikatera zabava, še posebej lepo pa zazvenijo ob taborniškem ognju. Z mano je eden in edini Andrej Šifrer. Živjo, lepo zdrav. Pozdravljeni. Hvala lepo. Zdaj, izognila sem se oznaki legenda. Hvala. Ker vas veliko krat tako označajo in pravite, da še danes ne veste, kaj to pomeni. Res ne ve. Ne. To je nek izgovor. To sicer sliši se pompozno in tudi verjamem, da ljudje sam dobro mislijo s tem, ko to rečejo. Ampak verjeten je tudi prizvok tega, ti si pa že dolg tle. Zdaj, ko smo se dogovarjala za tale pogovor, sem vas prosila, če sabo prinesete kakšne osebne predmete, pa ste najprej rekel, toliko se imava za pogovarja, da sploh ne raba predmetov, ampak vseeno. No? Potem ste rekli, da boste igrali pravila igre in ste prinesli nekaj zelo posebnih predmetov. Ja, nekaj, na kar se bova tudi obešala vmes Če je bilo to povabilo, da že kar začne. Ja, prosim. S tem, ja, bi najprej izpostavil, tole to je mala plošča. Seveda, ker so gor trije posnetki, to se pravi Zobo Blues, Grenko vino in Bil sem mlad, ker takrat je bilo časovno omejeno, koliko lahko se posname na eno stran, tako je pa je tole izgledal. Ne. Uh-huh. To je zdaj, mladim ljudem je to se zdi, muzejski je primerek. Iz časovne kapsule. Ampak to je bila moja prva plošča in takrat ni bilo lahko posneti ploščo. Ne. Izšla je pa 6. januarja 1977. To pomeni, da smo ravno kar slabih 10 dni nazaj, da smo slavili 47 let od tega in tudi veliko krat ljudje vprašajo, koliko časa traja tvoja karijera. Zdaj, odvisno je, kaj ti določiš. Ne? In zdaj, jaz sem v nekih ansamblih prej nastopil, to so bli najstniški ansambl Ivor and Company, 1950 smo se imenovali in smo bili bolj band za prijatelje, ker se nas je družili na neki tribuni tam nogometnega stadiona v Stražišču pri Kranju. Se nas je družili kakšnih 50 ljudi in v bistvu so bili to naša publika. Ne? In kamor smo mi šli igrati, je publika šla z nami. To se pravi, mi smo imeli v štartu najmanj 50-60 ljudi tam že. Ne? Tako, da so to lepi spomini na mladostna leta, ampak jaz to ne morem ravno razumeti, da je bil to začetek. Ja, začetek nek, ampak da to še ni bila muska, no, dajmo tako reči. To je bila zabava. Ne? Potem sem šel še v dva ansambla, ampak jaz štejem začetek mojega delovanja prav izid te plošče. Kaj ti to ni bilo tako enostavno v tistih časih, zato je tudi prišlo do snemanja tega na tako zanimive načine. Namreč, da se je tole rodilo, ne, in to ravno v 77. leto, ne, je bilo prej nekega kup nekih dogodkov. Namreč, mene je nekajkrat televizijska redaktorca Katarina Lavš, že pokojna, ampak je tudi hodila za kranskimi taborniki na taborjenje in tam sem jaz igral vlogo kitarista, zabavljača vsak večer. Jaz sem se zmišljival pesmi za tabornike, za sadzga, ki je mali stopal, je dobil svojo pesem, recimo. Ne? In Rina je to opazila, tako smo jo imenovali, Rino. In me je potem povabil, enkrat so prišli snemati nekaj
Pa še kasneje so me nekam povabili in potem so me pa 75. leta nagovorili, da bi šel z nagrajenci oddaje Pisani svet, to je bila otroška oddaja, na otok Vis, ampak to je bilo za 3 tedne. Ne? In tam so tudi naredili 3 oddaje. Režiser teh oddaj je bil Marjan Ciglič, režiser iz Kranja in izjemno človek s posluhom za muziko, za besedilo. In ta gospod je potem pa z Rino, ki je bila seveda tudi zraven in še s parimi, eden od snemalcev je bil tudi Stane Sumrak, ravno kar preminuli režiser. No, skratka, to je bila neka ekipa iz Pradavnine, rečemo temu tako. In zdaj jaz sem naredil neko priredbe razno razne tudi zato in v tistem času je bila v Ameriki neka skupina Dr. Hook and Medicine Show. Oni so imeli velik hit z pesmijo Sylvia's Mother. Besedila jim je pisal en genij, Shel Silverstein, ki je v resnici bil pesnik in tudi mladinski pesnik in je Sylvia's Mother, je pa samo pogovor človeka zaljubljenega v Silvijo in na telefon dobi samo mamo, ker Silvija noče z njemu govoriti. Skratka, toliko dober tekst, ideja, kje so dobili te krasne ideje ljudje? Potem nasleden njihov hit je bil pa The Cover of the Rolling Stone ali naslovnica revije Rolling Stone. To je še vedno najbolj priznana rock revija v Ameriki. In seveda, oni se spet, tako kot je Silvijina mama, tako malo hecna zgodba, je tudi to. Ta band to razlaga, da če bojo posneli pesmi, postali rock zvezde, bojo prišli na naslovnico revije Rolling Stone in potem jih bojo vsi poznali in jim bojo mahali in denarja bo na kupe in tako, ne. Fajn ideja, ki je pa v moji takratni domišljiji se pretopila v naslovna stran Stopa. Stop je bil pa takrat za nas to, kar je bil Rolling Stone za Američane. In vse, kar se je v glasbi dogajalo, takrat je že pisal fenomenalni Stane Sušnik. On je znal napisati, on je bil literat glasbeni. Ne? In takrat sem seveda pol jaz to napisal in tudi zapel v tej oddaji. In sicer je šlo tako, če bi pel rok pesmi in nastopal bi okrog po vseh odrih naših vele mest. Na klino besil bi šolo, a to sploh ni hudo, malo dlje bi študiral za to. In dekleta bi pisala vstop za moj naslov, kmalu pošte bil bi kup visok. Da vse to se bo zgodilo, ko prišla bo moja slika na prvo stran vstop. Prva stran, če da bi bil na prvi strani stopa, stran pa naj petek bo ali sobota, stran le da bom na njej le jaz, z nje sijal bo moj smejoči obraz. In to sem v tej oddaji tudi zapel in otroci so bili back vokalisti. Ne? To se pravi, prva stran so zapel, jaz pa, da bi bil na prvi, prva stran in tako. Tako smo malo zaranžirali to in oddaja, ena od 3 oddaj, in ta pesem je bila, mislim, da v drugi, so bili 3 oddaje, sem rekel, ja. In to so predvajali ob 2 popoldne avgusta, ko noben živ bok ni gledal televizije. Lepa sobota, ljudje so bili vzunaj. Ampak, tako kot jaz pravim, prst usode je pa razmišljal drugače. Ni važno, če je to gledali 100 ali 1000 ali 10 tisoč ljudi. Važno je, da je to gledal
Edi Hravski, glavni in odgovorni urednik revije Stop. In ste prišli na naslovnico? In on je poklical, oziroma njegovi so poklicali na televizijo, kdo je fant, ki poje v tem, da bi rad prišel na naslovnico. To se pravi, eden je bolj pomemben kot 10 tisoč, če je ta prav. No in točno to se je zgodilo, so me povabili, naredili z mano intervju in me potem tudi vabili na svoje stopoteke, to se pravi, da so hodili v diskoteke. In seveda tamle pred glavno pošto so me slikali, Franci Mulec je bil fotograf, to se pravi, to je oče od Nike Mulec, ki vodi na popu športno sekcijo, te čudovite dame. In tako se je zgodilo, da sem prišel na prvo stran Stopa. To je bilo že 75. leta. Potem je pa seveda, so pa rekli takole: Andrej, zdaj mi ti ne moramo priskrbeti studija. Ne? Ampak če pa to mi zavijamo malo, da rabimo studio za to, da boš ti posnel eno svojo pesem, in sem jo tudi posnel, so mi dali naročilnico, to je bila taka blazna beseda, naročilnica. Sem prišel tja in smo nekaj posneli. Jaz sem sicer mogel plačati mu skonterje. To ni bilo na naročilnici. Ni bilo na naročilnici, samo jaz sem bil. No, ampak to so bili pa fantje iz Vasja Repinc, je bil pa član Mladih levov, Belih oran in vseh teh, in je bil Kranjčan, pa sva se zmenila, smo naredili ta posnetek Galebi v studio, kjer je snemal Drago Hribovšek in je bil tako nezadovoljen, ki je to mogel popoldne delati, on bi šel pa rad domov. Ampak tudi če je bil on slabe vole, je prst usode spet vstopil v obliki gospoda Urbana Kodra. Urban Koder je bil pa v tistem času glasbeni urednik na televiziji. To je bila posebna funkcija, no? Mislim, ki jo zdaj ni več. Zdaj ne rabijo, zdaj vsi poznajo muziko. Zelo v redu. In ona dva se pogovarjata, pa jaz prosim temu kotu, joj, Bog pomaga mi, sem da ne bom vprašal, kaj je to. Namreč, to ni bilo primerljivo s tem, kar je delal ta gospod. On je pisal filmsko muziko, on je šansone pisal, on je bil tako malo vzvišena glasbena oseba. Ne? No, ampak on je vseeno vprašal, priprav, kaj pa tole delaš, bajda, dragec, je sem tako nazaj pokazal name. In je ta gospod prišel k študentu prava, ki je ves zgrožen sedel v kotu, v zadnjem kotu te kontrolne sobe v studiju, in rekel: dober dan, jaz sem pa Urban Koder, jaz sem glasbeni urednik in tole je pa meni všeč. A imate vi kaj več tega? Mam, a bi vi prišel k meni, pa nam to zaigral? Bi jaz kolege zbral in tako je naredil. Jaz sem prišel tja s kitaro, jim odšpilal par pesmi in sem nastopil v novoletni oddaji, ki je bila menda za upokojence, tako da je bilo že ob 6 do 7, proti večeru, s pesmijo Zobo blues ali Zaljubil sem se v svojo zobozdravnico. Vendar, da sem pa do tega prišel, sem pa mogel jeti, sem pa dobil naročilnico. Studio. In tam je bil še en nezadovoljen producent, ki sem mu šel zelo na jetra. In njegova ignoranca do tega, on mi tudi zavrtil nikaj sva posnel, je bila tako velika, da je bila postala prst usode. Kaj ti ta možakar, namesto, da bi poslal to na televizijo, niti ni pogledal, odkot je naročilnica prišla, je poslal na radio. Na radio so mislili, da je to nov posnetek, in so začeli vrteti to pesem. In to pesem je enkrat v jutranjih urah slišal, jaz jo nisem, ker nikoli nisem tako zgodaj vstal. Jure Robežnik. Jure Robežnik je bil pa
direktor založbe kaset in plošč mi kasneje priznal, da je slišal, da po 5 letih velike ljubezni prignal sem celo stvar na rob, ne bom jo več videval, saj prejšnjo soboto izrula mi je zadnji zob. Prav, in jaz sem se toliko začel smejati, da sem se urezal, ko sem se bril zjutraj. Prav, dejte mi tega fanta najdeti, ba je, da je Gorenc. Ne? Jaz sem pa v tistem času pomagal Aleksandru Mešku ali Sašotu Mešku, ki je živel v Londonu in sem jaz nekako za njega kakšno stvar naredil. Včasih so temu rekli menadžer, ampak menadžer je nekaj drugega. Jaz sem bil samo prijatelj, ki mu je pomagal in Sašo je takrat že si naredil kar lepo kariero in je tudi prišel na turnejo. On je imel že Siva pot, Vodi me, potem je bil njegov hit Krila, potem je že Vremenska napoved v 76. letu. Sašo se je odločil, da bo šel na turnejo in jaz sem mu pomagal to turnejo spraviti skupaj, ker jaz sem poznal ljudi od tukaj. Ne? No in zato sem poznal tudi gospoda z imenom Ivo Umek, ki je delal na založbi kaset in plošč in Jure Robežnik ga je napuckal na tega Gorenca, ki poje v zobozdravnici in se srečava pred famoznim turistom, kjer se je vse dogajalo, bife hotela turist in Umek Ivo pravi, ti si tudi Gorenc, a ti veš, kdo poje v dene zobozdravnice? Sem rekel, vem, to sem jaz. Pa prav Ivo, aha, v redu, jaz sem pa Mozart, adijo, men se mudi. Potem so se srečali čez kakšen mesec. In pravi Ivo, ti, a veš, da se res ti? Tako, šef me je naročil, da ne pridem k tebi, da ne prideva skupaj k njemu. Smo šli, in on je rekel, da jih zanima, da bi posnel neko ploščo in tako naprej. Nek posnetke naredil. Takrat je pa v Kranju, sem se družil tudi s kranjskim posebnežem, lahko rečemo, Jožef Fink ali Jojo Fink sem upravil, ki je bil pa bobnar v prejšnjih časih. In sta tudi z Robežnikom skupaj igrala. In njemu sem dal nalogo, da naredi ovitek. In on je bil tudi fotograf in predvsem izjemen pripovedovalec. Tudi stvari, ki niso bile resnične, ampak v njegovi izvedbi so zgodbe tako dobro izpadle, da nisi se sprašval, a je res, a ni res. Ampak samo, koliko se je dobro zmislil. Tako, ene vrste lažnivi kljukac bi človek rekel, čeprav je bil gospod s fotoaparatom in tako naprej. No, in z Jojotom sva gor prišla in smo se začeli meniti in nastalo je tole. Vendar, kako pa pride do posnetkov, prst usode je hotel, da je slučajno v tistem času, ko je imel Mežek turnejo, z dvema angliškima glasbenikoma, to sta bila Dave Cook, ki igra vse kitare, vse, kar se brenka, vse, kar se špila na klavijature in tudi, seveda, bobnar je bil, tako da pa njegov prijatelj, violinist Bill Thorpe in onedva sta v eni noči posnela osnove, grunte, smo rekli, za 3 komade. In to je bilo pa to pol. Ne, in potem je pa to lahko nastalo, zvok je bil mal drugačen, to se pravi tisti, ki sem ga jaz poznal, akustičen, pripovedovalski, ne. Takrat sem že pač napisal tudi eno od pesmi Grenko vino, ko odgovore na vsa vprašanja sem dobil, zdaj ko ločim že pomen vseh besed in ko vase sem zaprl svet, ki sam sem ga rodil, pijem Grenko vino, ki nikoli ga ne bom izpil. Vse pozabljam, vse odklanjam, rad ostal bi sam, rad bi se smejal, a tega več ne znam. Ko podiram zid krog sebe, ki sam sem ga gradil, pijem grenko vino, ki nikoli ga ne bom izpil. In ko odkrijem dlan človeka, ki me prvi je umil,
pijem grenko vino, ki nikoli ga ne bom izpil. Zdaj pa to je pa za 24 let starega fanta, 23, je pa že to neka lirika, ne, ki ni bila tako običajna. In zdaj, če je bila ta Zobo Blues malo bolj humorna zgodba, pa bil sem mlad, čisti country, je Dave igral banjo, je bila pa ta spet druga smer, ki je nakazovala v bistvu dva Andreja. Ne. No in ko smo to posneli, je to postal uspeh. Ne. In 6. januarja je ta plošča šla v 5000 izvodih, ki so se zelo hitro prodali, zato je tudi Robežnik poklical, če bi snemal album, bi, ampak jaz bi ga v Angliji snemal. Zakaj sem vam odletel, to vse fajn? Ja, ampak to ni moj zvok, ki ga imate vi. Sorry. Ja, mi lahko damo sem toliko lednarja. Ne? In potem je pa nastala cela kolobocija. Meni je stopil Škuc na mojo stran, da so denar nakazali njim, oni so malo dali gotovino, jaz sem to na črnem trgu spravil v divize, mislim, to so bile čist druge stvari in sem potem v rjavi vrečki v Škrnicelnu prinesel denar v Anglijo. Dave Cook je, in sem ga mu izročil, sem rekel, tole je vse 1500 funtov. Ne? 1500 funtov, da on en komat ne poznamaš. Ne? Ampak je rekel, kad bi prišel iz drugega planeta in brown bag, you brought the money. You came from another planet. In v bistvu je bilo, ne? Mi smo bili en drug planet takrat. In skratka, tle se je zgodba začela, potem 30. junija istega leta sem diplomiral na pravni fakulteti in potem sem pa v novembru šel snemati svoj prvi album v Anglijo, kjer smo imeli samo nočne ure, ker so bile poceni, tako da sem več denarja dal za taksi, ki je vozil te muskontarje sem in tja, kot pa za samo snemanje. In na koncu je šlo, da je 200 funtov zmanjkalo, prav za trakove, za fizično za trakove. Takrat ni bilo digitalnih možnosti. In sem ta denar dobil na eni firmi, kjer sem očitno očaral eno Lizo Anderson, in ona je razumela moje stiske, kajti to je zgodba, ki me vodi v to, da sem se takrat zelo zanimal za diskografsko industrijo. Zdaj sem za vsega vedel, kje snema, kaj, za koga, kjer, kdo je pri kakšnih neodvisnih firmah, kdo je v korporacijah. To so bile zlata leta diskografije na svetu, ne. In ker sem to vedel, sem se tudi s to Lizo lahko dobro razumel in ona mi je zrihtala pri Virgin Records, da sem tist denar dobil, plačal tiste trakove in en dan, preden sem letel domov, sem imel trakove v roki. To je potem nastala plošča Moj žul. Moj žul je izšel maja 1978, jaz sem šel pa k vojakom 11.1.78, pomeni, da bo to v četrtek, 47 let, oziroma 46 let od tega. Že prej smo pa naredili prvi Šifrerjev uraden koncert v mestnem gledališču, kamar je Jure Robežnik pripeljal Mojzesa Sepeta in Majdo Sepe, Marijana Držaja, Ante Mahkota, ki je bil takrat urednik Telexa, Privšek, ki je bil tam Adamič, ne vem, če sem ga že omenil, ampak skratka ta aristokracija slovenska, tukaj je bil pa eden, ki je malo na kitaro brenkal in
Bend od Iva Umeka, v bistvu on je tam noter igral, Šok so me pa spremljali na nekih petih komadih, smo jih nekako sestavili skupaj in celo Lojzeta Slaka pridobili za to, da je v srednjem delu pesmi Moj oče, kjer napovem tako, seveda, pesem govori o tem, kako moj oče ne mara moje muzike. Ne? Ker moj oče nikdar razumeti noče, da se svet postaruje za dobrih 40 let od takrat, ko je moj oče bil še mlad. Jaz nasmehnil sem se, kot da mi vse eno je, kot da mimo mene gre, a nekje na dnu me boli, da nobena moja pesem všeč očetu ni. In on pravi, potem citiram, brez harmonike ni nič, moj fant. Harmoniko posluša danes vsak. Brez tega inštrumenta nisi muzikant, na take glej, kot sta Avsenik in Slak. In smo celo Lojzetu, in je bil zato, da je zame prišel odšpilati srednji del, ki je harmonika. In tisto je bilo noro, ki je Slak gor prišel. Ne. To je bil višek večera. Ne. Za čist malo, za 16 taktov je prišel in naredil, wow, ne, tudi ti, ki narodno zabavne muzike niso marali, ampak to je bila neka simbioza, ki jo do takrat niso poznali. Ne. No in ko je bilo konc, je moja mama Pavla, ki ima rojstni dan 13. v soboto, Pavla je žarela, ona je bila moja podpornica, ona je bila moj stebr. Največja oboževalka. Največja oboževalka. Pavla je bila, sicer je bila to stroga mama, da smo si na jasnem. Ne. Ni bila neka ta mama Cankarjevega tipa. Ne. Je znala kar fajno kolu šest. Tako ne. In seveda moj brat Marko, ki je 5 let starejši, je bil v puberteti, mama je bila v klimakteriju, idealna kombinacija, to se je pohišlet, ali sem pa kaj včasih. Ampak, ko je prišlo do teh stvari v zvezi z muziko in tako, ne, in mojimi potovanji, je mama stala ob strani. Ne. Francel je bil zmeraj, oče, je bil zmeraj tako, sem enkrat rekel, da bova šla štopati v Anglijo, ne, z enim prijateljem. Ja, pa skozi Nemčijo, tam so ustaši, te bojo ubili ustaši, pankarna hod, pa tako naprej. Mama je rekla, Andrej, mene glih tako skrbi, kaj tata, ampak pejt, nauč se, spoznaj, povabi, daj to nared. Ne. Ona je kljub skrbi hotla, da bi se meni dogajali stvari, ki se njej nikoli niso mogli. Ne. Tako da, je bil to 8. januar 1978 mestno gledališče. Je bil za mamo prvi velik višek. Ne. In seveda so vsi prišli k njej čestitati. Gospa, to je vaš sina, vi ste mama. Ne. To je bilo, ona je bila na koncu v središču pozornosti. Koliko je žarela ta punca. Super je bila. Foter je bil pa čisto ta zadnji vrsti, gor se je usedel in čakal, da v cirku smim. Ne, in sem šel do njega, sem rekel, ata, je pet malo dol, no, ne, pa prav, to ni za mene, to je za mat. On je bil žabence, ne, in to je tam med Kranjem in Škofjo Loko in je že ta rotarski naglas, tak da jaz tudi malo govorim še po žabensku, či trima. No in on je rekel, to ni za mene, to je za mat. Ona se rada kopa v slavi. Ne. Sem rekel, kako je bilo pa te pošeč? Pa prav, ja, tisto, ki Slak odšpilil tistih 16 taktov, je bilo še kar, pa sem pa bolj na ura gledal, da je bo konc. On je mogel to vlogo odigrati. In veliko krat so mu pol ljudje pohvalili mene, pa to sem to nikoli doma povedal, ne. Ker on je mogel igrati negativca, če temu tako rečemo, ne? Tist nasprotni pol. Del, pol, ja, tako. No in tako da, tist prvi koncert 8. smo dali skozi januarja, ker se to dogaja v istem obdobju, zdajle 47, 46 let nazaj, je to malo zanimivo za najin pogovor, no. In
Mama ma je imela zdaj 13. tudi rojstni dan, ne? In smo imeli neko slavje v zvezi s tem tudi za mojo prvo oboževalko. In potem seveda je plošča išla v času, ko sem bil pri vojakih. Enega sem celo nastopil tudi v oddaji Kar bo pa bo. Desetar sem bil, se pravi v uniformi. Potem se je pa to odpeljalo v višine, kamor nihče ni predvideval, da se lahko. Skratka, tako nekako se je začelo. Zdaj te bom pa pustil do besed. Tukaj gledam, no, še kar nekaj predmetov ste prinesli s seboj, če mogoče. Tole so karte prvega koncerta. Prvega koncerta, to je bil pa koncert samo v predvoru, v telovadnici. To je bilo 22.4.77, ne? In ker je en moj prijatelj, Igor Pokoren, je bil tam gor učitelj za likovno vzgojo. On me je tudi prve fotografije naredil in iz te je naredil tudi neke provizorične vstopnice. Jaz mislim, da je prišlo kakšnih 50-60 ljudi, kaj tazga, ampak to je bilo že velik za me, ne? Takrat nisem pel samo svojih pesmi, ker jih nisem bol. Sem seveda pel še od nekih svojih idolov. Kdo so bili takrat? Oj. James Taylor. James Taylor je bil soft rock predstavnik svoje generacije. Njegovi veliki hiti so bili Fire and Rain, Sweet Baby James. In potem je posnel celo pesem od Carole King, You've Got a Friend, ki je bila svetovna uspešnica tudi in je še zdaj ena od mojih najljubših. Potem John Williams je napisal eno čudovito pesem, ki sem jo tudi igral na tem koncertu, se že vedno spomnim, ker sem prevajal, pojel slovenščino in sem slišal iz publike, ne prevajati. Ne morava pa mimo, ne? Lansko leto ste si nadali nov naziv, pisatelj. Ja, to je bilo pa neverjetno. Kako je prišlo do tega? Torej, prišlo je spet neobičajno. Je bil spet prst v sode, kako prst to imelo? Prst v sode se nekako pri meni pojavlja veliko krat. Jaz sem povedal samo za prvih nekaj let, kjer je prišlo do preobrata iz recimo popolnoma anonimnega fanta, ki je mislil pač, da bo pravnik ostal, ne. Prišlo je do tega, da nikoli v življenju nisem bil pravnik, čeprav mi je zelo veliko krat prav prišlo. Ne. Vam je koristilo, to znanje. Zelo koristilo, ja. In, ne smem se tako le. Sorry. In takrat je bilo zanimivo, pač da nihče ni živel od glasbe na ta način, kot se je potem izkazalo, da se da. Tomaž Domicel je bil edini, ki je utiral to vrsto poti, ampak on je mogel hoditi na festivale, celo zmagoval tam in tako. Ali? In je, on je bil edini, ki smo ga imeli nekako za, recimo, za vzor, da se to morbiti celo da. Ne? Sicer je on bil še zraven, je pisal za časopise, kasneje je šel v Anglijo v službo, na BBC. In takrat je bilo zelo jasno, da to lahko traja neko peščico časa, da to ni zavedno. Vendar stvari so se začele spreminjati. In prst v sode je hotel drugo zgodbo. Ne? In meni nikoli ni bilo treba biti pravnik. Čeprav sem imel to kot eno fajn zalogo. Ko bo tega konc, ker to ne more trajati, bom jaz to imel, imam izobrazbo in to lahko naredim. Ne? Ampak se je kar uleklo in nadaljevalo, ker ni bilo konca. In moj oče seveda je bil med najbolj nesrečnimi zaradi tega, ne? Ker je rekel, ja, Madonna,
da je dobena služba. Ne. Sem rekel, ja, pa sej. Jaz sem sicer se potem zaposlil na založbi kaset in plošč kot urednik za licenčne tuje izdaje in to je bil, to so bile stvari, ki sem jih najbolj znal, najbolj poznal. Jaz sem užival v tem. Ne. In seveda, in sem hodil ob devetih v službo. Ne. In je, ker na RTV-ju do desetih, devetih, desetih ni bilo nobenega. In je, enkrat sem celo prišel ob osmih v službo in prav zaspan Ivo Štrakl vam prišel pravi, ti ne moreš spati. Nekako so, sem se tega hit privadil, ne, ker jaz sem, nisem jutranji človek. In, in potem sem se nekako navadil tega, da poklic ni tisto, za kar se izobraziš, poklic je tisto, za kar si poklican. Tega očetu nisem nikoli mogel izreči, ker on je umrl 1985 leta, 76 let star in nikoli v življenju bolan, ki je zbolel, pa umrl. Mama pa cel življenje bolehala, pa ga je za 12 let preživela. Ne. Tako je. Nauk ti zgodil, da bolje, da malo pojamramo. Ja, mama je imela res okvaro srčne mišice, ne, tako da. Ampak, no, mamo smo še dolg časa imeli in seveda smo jo Pavlo imeli radi vsi. In knjiga Volkovi je pa, navdušen sem bil nad idejo o bendu, izmišljenem bendu, ki živi v resničnem svetu, ki živi v okoli RTV-a, radija, medijskih hiš. Vse to je res, celo režiserja Dušana Hrena omenjam s pravim imenom. To je edini. Edini pa celo noter omenjam Dejana iz Dela. Aha. To je pa Dejan Vodovnik. Ne? Je, ja, ne? In on je tudi se prebral in sicer v podlistku, ki ga, so ga Nedeljske novice imele, ne? Imajo, se je on prebral noter, tako da me je poklical. In mu je bilo všeč? Mu je bilo všeč, ja, seveda. In tako, no, da to sem napisal, ker sem bil navdušen na to idejo in začel pisati in seveda potem včasih sem se ob treh po noč zbudil in šel pisati, če sem prišel na kakšno fajn idejo, da nas se ne pozabi, ker stvari hiter grejo iz glave. Ne, to treba nekaj zabeležiti, zapisati. In ampak, ko je bila pa to ta knjiga napisana, nihče ni delil navdušenja z mano. In sem bil, kolikor sem bil prej navdušen, sem bil bolj razočaran. Kaj ti parim ljudem, ki sem dal za prebrat, so mi jo popluje. Nikjer ni bilo nobenega sočutja, če tako rečem nekako. Bila surova kritika. Ja, recimo en me je celo rekel, prav, nobene kletvice ni noter. A veš, kako bendi, rockeri pičkarijo? Ti pa nič. Ampak, jaz govorim, glavna oseba je Alex Špiler, ki je doživel neko transformacijo iz časa slave, pijanstva, časa ženskarstva, vse, kar krasi rokersko življenje, ko se je to umirilo, je on postal nek drug človek in tudi ne uporablja kletvic. Tudi jaz jih ne, če se le da, se izognem temu. Koliko vas je v tem glavnem liku, Aleksa Špiler? Nekaj je seveda, ne, ker vse to gledam iz svojimi očmi, ampak čisto ni pa to isti lik. No. Jaz sem zbral to par različnih ljudi, ki se stavljajo eno osebo. Ne. Se je še kdo prepoznal v tej knjigi? Je še kdo poklical? Ja, je še ena ženska oseba, ki se vidi in sliši noter. Ja. Uh-huh. Ja.
Je pa to prva glasbena kriminalka, če tako, jaz mislim, nekje se je pojavil človek, ki trdi, da je on napisal nekaj, ampak da zadeva bolj narodno zabavno glasbo, zato rečemo temu pop rock ali pa rock glasbena kriminalka. Tako da ne bi s tem imel kakšnih težav s tem nazivom. Ne? Ampak v založbah se ne spomnijo niti v tujini, da bi nekdo napisal to smer. Ne? To se pravi, nihče iz nobene založbe še, prav ja, imamo primere, da se dogajajo stvari v kakšnih jazz klubih ali kaj takega, ampak to ni bistvena stvar, ne? To je samo ozadje. In tako da, prav da je glavna oseba pevec neke skupine, ker knjiga se začne 15 let po razpadu skupine, ker pomeni, da te fantje med sabo ne govorijo, ker so se skrega. Ker je pač ego Aleksa Špilarja, ne, tako močan, kajti on je pisal pesmi za Volkove. Volkovi so bendci. On je bil tisti, ki je določal, kaj bo in kaj ne bo. Seveda drugi niso imeli pri tem svojega glasu, niso smeli volt. Ne. In to so mu najbolj zamerili, ampak je pa tudi on denar zrihtal in tako naprej. Skratka, ampak igra pa samo všečneža, ne? In teh je v muziki dost. Ne? Koliko tega ste videli v vsej svoji karieri? Moraš biti malo egoista, da stopiš v ospredje. In... Veš, morda uspeh te spremeni. To, da naenkrat vidiš, da so ljudje, ker se okolica se spremeni, niso več isti tisti, ki so bili. A veš? In tudi pridejo drugi ljudje, ki so s tabo zato, ker si prepoznaven. Ne? To se pravi, da naenkrat se to okolje, a pa recimo iz tvojega domačega okolja, ti začnejo ljudje zavidati. In meni je eden od prijateljev, ki me je začel usirati okoli in zelo grdo govoriti o meni, enkrat priznal, Andrej, jaz sem ti bil fovš. Ne? Bil je edini. Do zdaj edini. Zato si zasluži poklon. Ja, ne? Kaj ti rešil me je toliko vprašanj. Kaj sem jaz kdaj narobe? Veš, včas lahko mora biti v veselem stanju, kakšno stvar rečeš, lahko užališ koga. Tudi to je možno. Še zdaj pa par ljudi z mano ne govori. Samo iz tega naslova, ker te... Ne vem, ampak zmislili so si druge razloge, ampak vemo pa, kako to... Prej smo bili enaki, pa nismo bili več. In to boli. Očitno boli. In hvala Bogu, da me je ta... Ga ne bom z imenom povedal, sicer no, ampak mi je odprl oči in sem mu še danes hvaležen. Ampak Volk Aleks Špilar, ne, je pa vse, kar... Zdaj, jaz nikoli nisem bil v bendu, kjer bi bili enaki. Ne? Zato je moja izkušnja samo pogled od zunaj. Ampak sem bil pa toliko blizu, da sem videl, kako to gre. Ne? In kako se je kdo imel za boljšega od drugega. In tako naprej. To ni samo pri nas, to je v svetu. Recimo, Meat Loaf, nedolgo preminuli ameriški pevc, je imel Jima Steinmana, da mu je pisal komade. Na koncu se je razšla z psovkami in skoraj s pretepom, kdo je bil zaslužen za uspeh. Prodala sta pa čez 50 milijonov albumov. Ne? A veš, in to na teh ravneh so potem primitivizmi še večji, egoizmi. Ne? Tako da jaz nimam bendovske izkušnje, ker zdaj, če sem jaz z bendom, sem gost v tem bendu, se naštudira to pa to in gremo na špit. No, tako. Sodelujem z skupino River Band. To so fantje in dekle, ki igrajo country musko in meni country muska paše. Gorska roža,
Lepa dekleta ljubijo barabe. Hiti počasi sem cel album snemal v Nashvilleu, v srcu country muzike svetovne, kjer smo posneli Šum na srcu. Uspavanka za Evo je tudi od tam. Potem je umrla je država. Skratka, od tam imam kar velik pozdravi doma svojo ženo. Zagorske zvonove sem tam posnel. To se pravi, ta country men paše. Ne? To je moja muzika. Tudi besedilo pride do izraza. Ne? Zdaj, pred kratkim sem z enim zanimivim bendom uskočil z Elvis Presley tribute band Sam's Fever se imenuje in Samo Hudli je glavni, to se je pevec in vodja skupina in sem videl, da bi mi tudi imeli vrbit potencial, ker so krasni muskontari. Ne? Ampak nikoli pa nisem bil enakopraven član benda, ker bi se razen v zgodnih letih, kjer sem bil pa ješ edini, ki sem pisal pesmi. Ne? No in tako da je ta Alex Špiler, moj glavni junak, je pravzaprav oseba, ki po 15 letih ponovno začuti, da bi lahko se minula slava vrnila, vendar potem preteklost začne skakati v njega in vanje, tako da se stvari vzamejo čist drugi tok. Tako da, zdaj pa kako je prišlo do tega, namreč bil sem na nekem koncertu, sem se srečal z Rudijem Zamanom. Rudi Zaman je pa lastnik založbe Didakta. In je rekel, Andrej, vsi pišejo biografije, kdaj još pa ti napisal. Sem rekel, jo ne bom. Zato, ker je preveč ljudi, ki bi jih lahko prizadel. Če pa ne morem, s pravimi imeni, pa to ni isto. Ne? Sem rekel, sicer sem pa jaz knjigo že pred 12 leti napisal, pa noben mu ni bilo všeč. A se hecaš, kaj? Res. In sem mu malo povedal, zakaj gre. Prav, daj po, a imaš to v elektronski obliki, imam. A bi poslal, no, in sem poslal in nazaj tako je odziv, mi smo pa super, mi bi pa to izdali. Sem rekel, siguren. Torej, ta knjiga je že 12 let bila čakala na računalniku. Ja. Pa ste okay posodobili? Okay. V resnici niti ne. Zelo malo, no. Samo kjer se stvari niso ujemale ali pa... Pa recimo se zaradi tega imamo že tako na začetku. Najprej neka zgodovina, nekaj, na katero sem jaz zelo ponosen. Ampak smo napisali Ljubljana poletje 110. 2010. Aha. To se je dogajalo v Ljubljani 2010. Ker takrat sem jaz to pisal. Ne? Niste šli spreminjati v 2024? Ne, zato ker tudi starosti, ne, te fanti morajo biti, to so stari rokerji v 50 letih, ki so imeli karjero že za sabo, jo ni več, naenkrat, ko jim bobnarja povozi avto do smrti, se pa stvari odprejo, wow, kaj pa če bi mi še enkrat? Ampak sta ostala samo še dva. Zato je naslovnica tudi Abbey Road minus dva. Ja, no, eden od razlogov, zakaj je Abbey Road, je tudi to, da sem jaz tudi snemal na Abbey Road 2014 in skupaj sem bila z Janijem Hacetom, Siddharta, ja, čudovit muskontar in človek, in sva prve dva dni, ki sva bila na... Jaz niti nisem vedel, da je on velik Beatles fan. In ko sem mu omenil, sem rekel, ti je na možnost, ti je zdaj, ne vem, aboratel ali ne, ampak lahko bi šel na Abbey Road snemati, samo bi rabil posnetke, da bi jih ti naredil. To se pravi nekaj, pa na drug stran čist tih, ne. A ti mene zafrkavaš. Ne, a je kaj tako zvenelo, ali kaj tazga. Jaz sem največji Beatles fan, kar jih je. Lej, ne, na mojo mehko piko si pritisnil, daj povej, reč, da ni resno.
sem rekel, lej, vprost, ampak res imam možnost, če se boš strinjal, imava pa dva. In 2014 sva zadnje dni marca in nekaj dni aprila preživela na Abbey Road. Ne? In tako, da ima to neko povezavo. Tudi malo simbolike tudi tukaj. Nekaj simbolike tudi v temu in evo, tako da je to ratel nekaj, ta knjiga je šla čist nepričakovano. Tudi nekaj moram povedati. Recimo, ni bila edina knjiga tisto, kar je zaposlovala moje leto 2024. Namreč po Sloveniji kroži tudi razstava z naslovom 70 let nič proti večnosti. In v letu 23 smo imeli 6 otvoritev v različnih mestih Slovenije. Potem še 10 voden po teh mestih. To se pravi, da vodil sem otvoritev razstave, potem sem prišel naslednji teden, pa so bili ljudje, pa spet naslednji in tako naprej. Ko so dobili kakšne skupine ali pa če so se ljudje prijavljali, sem jaz prišel in razlagal mojo zgodbo. Ne? To je nekaj novega, da tisti, o katerem je razstava razlagal. Pa da je v muzeju nekdo, ki je še živ. Ja. Že to je drugače. In to je bilo zelo zabavno in sem ugotovil, da ljudje najrajš poslušajo ne tisto, kar sem jaz mislil, s katerimi tujimi glasbeniki si sodeloval, z Dubliners, Kenny Loggins, prodal je 20 milijonov plošč in on poje na mojem komadu Ptice iz nebes. Christopher Cross, 15 milijonov prodanih plošč. Fajn. Vse je pa zanimala mladost, preden je Andrej postal Andrej Šifrer. O očetu, o mami, o stvarih v družini, kako se je dogajali. Tako da sem bil prijetno presenečen, ker so na koncu vprašanja bila izključno namenjena temu delu. Enkrat ste lepo rekel, veliko jih pozna Šifrerja, Andreja pa malo kdo, ne? Ja, tako sem. Ja. Ker tako je, Andrej Šifrer že igra neko vlogo in že nekomu predstavlja nekaj. Ne? Veš, včasih se ti zgodijo stvari, da sem ne vede stopil v vrsti čakalni v trgovini pred neko gospo, za katero nisem vedel, da je v vrsti, ker je tam še nekaj mečkala po enem pultu ali kaj. Rekla, kva pa mislite, da ste, če ste Šifrer? Veš, ne? To se pravi, skos si na odru, skos si opazovan. Mal manj. Vam to ugaja ali je bilo kdaj breme, ta prepoznavnost? Od začetka je bila to krasna stvar, ki je bila tako kot naslovna stran stopa. In potem kazali s prstom za menoj, bodo po ulicah vsi ljudje, a jaz se bom jim le nasmihal, z roko mahal, pozdrav in angleške časopise javno bral. Ne, to se pravi, to je ideja, kaj bi bilo, če bi bilo. Ko se je pa to res zgodilo, je bilo pa malo drugače. Ampak od začetka paše, pot je gre na jetra, pot je pa vse. Zdaj ste v fazi, ko vam je vse. Že desetletja. Ampak predvsem nekaj sem se naučil, da moram biti spoštljiv do ljudi, ne? In ne zapenati. Ne? In recimo, en prijatelj, znanec, ki se poznava od lansk let, je rekel, veš, vsem, ki povem, da skupaj počitnikujeva, ne, v Medulinu, me vsi vprašajo, ne vem, zakaj, ampak, aj prijazen. Ne? To se pravi, lahko tudi ne bil. To se pravi, da še nisem prepričal ljudi, da sem normalen. Ne? Jasno, imam jaz tudi svoje izbruhe, ne? Tudi meni pokrov odnese. Ker sem normalen. Človek ste. Je samo to, ja. Sem le človek, pa razpokam. Še dobro, da čist ne znorim. To je v eni moji pesmi, ne? Tisto nekaj me poganja, kar hudiče iz mene zganja. Tiho notranje vodilo
v neznano povabilo. Ker včasih, kadar pojem, jokam, zubu pa znotraj krvavim, sem le človek pa razpokam, še dobro, da čist ne znorim. V grlu glas v duši plamen, ko iz srca zvali se kamen, bolečina gre z ramen, saj tak je pesmi teh namen. Zelo lepo. Midva sva pa počasi pripeljala tale pogovor v koncu, čeprav verjamem, no, da imate zgodb še nešteto. Res sploh nama ni uspelo omeniti tega lepredmeta. Ja, to je pa tako redko, to se pravi, dobil sem zlato kaseto, zdaj teh kaset ni več, ne, veš, to in kot, ker to visi v moji brunarici, kjer sem mislil, da bo za moj žur plac, je bilo pa za otroke, je zanimivo, da so Kora, ne, najmlajša Kora, ki je imela pač te svoje veselice v tej brunarci, kjer to visi, so jo sprašvale sošolke, ti kva je tole? Niso več poznali, kaj se... Kakšna dekoracija je to. Ja, tudi otroke sva, nisva omenila danes, vsakemu ste namenili vsaj eno pesem. Ne? Vam je Martin že odpustil za Martinov lulček. Ni, nikoli ne bo. Ne bo. Ja. Drugač pa, ja, Kora ima tudi svojo pesem, vendar ni otroška, zato je malo znana. Ne, ker recimo takrat ta pesem, to pesem sem napisal, ko sem prišel iz Tibeta. Uh-huh. Ne? In je tako malo transcendentno. No? Ste bili pa tudi vtisom Tibeta? Mene so duhovne daljave so me zelo zaznamovale. Ne? In to je bilo to, ne. Pa je pa prišla Kora, ne, veš. Ne, odkot se že poznava. Sva srečala se kdaj. V katerem brezčasju? Koliko življenj nazaj? Ne, seveda, to so pa, Tibet je pa reinkarnacijsko področje, ne. Vzhodno od krivice in zahodno od gorja. Tam je kraj resnice, dom vsemogočnega. Le nevidna vez druži duše brez teles. Od tam prihaja Kora, moja ptica iz nebes. Ne? To ni otroška pesem. In Kora ima neko materino znamenje tle. Ne? In Bog jo je zaznamoval. Na lice pikico je dal, da bodo vedeli ljudje, da on pozna njeno ime. Ne. Tako da Kora je zaznamovana z duhovnostjo. Ne. Čudovito. Ja. Zdaj ona živi v Londonu in dela tudi. Pravnica? Pravnica, ona je končala mednarodno pravo v Birminghamu. Uh-huh. Ne. In dela za neko investicijsko firmo. Kaj pa dela, mi je razložila, pa ne vem. Uh-huh. Ne, je pa uspešna pri svojem delu. Je pa zelo uspešna, zale, seveda vstopa v neko izpitno obdobje, ker se izobražuje še ob delu in je zelo pridna, no, moram reči. Tako da zdaj bo treba držati pesti za njo, konec januarja, začetek februarja. Če se bo kdo spolnil za Koro. Bomo držali pesti. Ja. No, če pa omeni vaše Evo, ne? Za Evo pa ste tudi napisali čudovito uspavanko. Več let je nastajala ta pesem. Ja. Sem pa prebrala, da vam je pa v bistvu Eva rešila skoraj da življenje leta 2017. Bravo, bravo. No, research si naredila, bravo. Ja. Škoda, ti nisem pustil več do besede. Ja, in tole smo imeli, ja. Kako se vam je takrat spremenilo življenje? Ste drugače začel gledati na minljivost? V resnici jaz sem vedno bil človek, ki je že z nastavkom minljivosti. Tudi ena prvih pesmi, ki sem jo prej povedal, pijem grenko vino, ki nikoli ne bom spil, se pravzaprav pogovarja z minljivosti. Jaz sem kot 24 let star fant, če ga zdaj gledam, tistega Andreja nazaj, ne, napisal pesem o življenju včerajšnjega časopisa. Človeško življenje včasih se mi zdi dolgo kot življenje včerajšnjega časopisa. Nekega dne sveži nov se rodi, naslednji dan ga vržemo v smeti.
Besede, ki niso govorile, se vedno zberejo na kup, dokler po nje ne pride mrtvaški voz, ki pobira smeti in seje hrup. Nihče ne pomaha z roko, nikogar oko ni rosno, nihče se ne zaveda, da je minil še en dan. En dan, preveč je časa, da bi metali ga v smeti, a premalo za misel o enem dnevu. Končal bom, ki je na kupu zemlje, ki niču daje vse in vse mu jemlje. A ljudje, o ljudje, ste smešni. Beseda sem, a na grob ne dajo mi napisa. Njihovo življenje je podobno mojemu življenju včerajšnjega časopisa. Ne? To se pravi, da sem bil jaz že v enih drugih širjavah in daljavah. Že tako mlad. Kot, ja, to se mi zdi najbolj, najbolj zanimiv pogled, da človek v zgodnih 20 letih lahko tako razmišlja, potem pa to tudi napiše. Ne? Tako da, ja, pa von železniških postaj ima podobno sporočilo, ne? Ampak to, da sem se znašel v bližini smrti, ne? Je samo potrdilo to, kar sem že skos vedel, da sem samo še en časopis za en dan. Ne? Je pa tako, da mi je takrat Eva v jutranjih urah, ko sem se zbudil z vrtoglavico in pritiskom v prsih, sem rekel, da a ne kakšen tablet vzamem, a se z mrzlo vodo stuširam, to so moja zdravila. Reka, ne, pet na urgenco, ne? Oziroma poklič urgenco. Pa ko, se tudi nekako ne pokličem, se ne vem koliko. A nauš, a ne veš, koliko me je nadrla, boj? Otroci to delajo, nadrejo te, ne? Oni te, to se šefica me je nadrla, ne? Seveda, moram povedati, Eva je zdravnica, ne? Ona je otorinolaringologinja in seveda je upravičeno. In je rekel, ena, ena, dva, no, in sem kaj poklical, so res prišli po mene in sem imel zamašitev žil in sem dobil stente in preživel. In v ponedeljkih igram tenis. Pred kratkim sem smučal v četrtek, to se pravi, stvari delujejo v redu. Tudi pol, ko sem hodil na te preglede, sem rekel zdravnici, ne, vi sam govorite, kaj ne smem. Mislim, kaj pa smem? Ja, mi priporočamo, ne, samo tak hoditi pa nekaj to. Sem rekel, kaj pa smučati? Pa ona pravi, ja, ne priporočamo, ne. Tako malo režim pa prav. No, ampak vas vidim, da boste, ne. Sem rekel, ja, včeraj sem bil, mi je bilo super. A res, kako pa, a ste težko dihali, ste? Nič. To, da sem bil spet lahko na Kačbergu, v reme. Tiho, hvala Bogu, da sem še vedno lahko tole se grem. Ne? In to je pa to, no. Mislim, in jasno, dam nekaj telesu, ne. Telo potrebuje svoj obrok, ne. In to v, na vseh nivojih, pa tudi v duhovnem smislu imam spremljevalce, ki me vodijo. Zagotovo tudi mama Pavla nekje lebdi nad vami. Nekje. Ja. Ja, gospod Čifra, res se vam lahko samo lepo, lepo zahvalim, da ste si vzeli čas in delili z mano take čudovite zgodbe. Upam, da jih boste še veliko spisali, no, in da se še kdaj srečava v tem studiu ali pa kje drugi. Vse kada dobro, povim, veliko ja. Zdravja. Hvala lepa. In te življenjske iskre, o kateri radi govorite. Vračam. Vse dobre želje vračam in v resnici sporočam eno zelo enostavno resnico. Vsak dan je toliko pomemben, da ga ne vršt preč. In fajn se je zjagati, ampak fajn je tudi počivati. Ravnovesje, ne? Ja, tako. In fajn se je smejati. In prosim vas, ne hodite s takim obrazom po svetu. Najlepša hvala. Hvala, da ste bili z nami.
Hvala tudi vam, da ste nas gledali, poslušali. Se vidimo prihodnjič. Juhu!